Mladi pomoč največkrat ponudite ob različnih akcijah. Prav danes imajo na osnovni šoli Janka Modra Dol pri Ljubljani akcijo zbiranja starega papirja. Veliko prinesem včasih še kaj po vasi, vprašam, če mi dajo papir. V šoli smo večkrat dobrodelni. Ravno prejšnjico je zgodilo, da je šla okrog škatla za Krisa. Jaz odločim biti dobrodelen takrat, ko česa ne rabim ali pa kakšna stvar, recimo oblačilo mi je premajhno. Že približno 10 let. Na naši šoli zbiramo denar, novoletni bazar, s katerim pomagamo učencem v stiski, ki potrebujejo nove učbenike in zvezke. Svet, v katerem bi imeli vsi dovolj in nihče ne bi potreboval pomoči, bi bil zagotovo veliko lepši, a žal ni tako. Mladi zato pravijo, da če deliš, dobiš. Da bi se mogla čemu tako konkretno prav odpovedati, do tega še ni prišlo, ampak nikoli pa ne pogrešim manjših stvari, ki jih lahko dam. Nazadnje sem se odpovedala pač parim evrom, ko smo v šoli zbirali za Krisa in zdaj naslednjič ne bom šla z predelcev na sladoled ali pa ven. Tako. Ko nekaj dobrodelnega narediš, se tudi dobro počutiš in pač v bistvu to tudi te pomaga nekako. Moji starši so donirali za Krisa in ko sem slišal zgodbo o njem, sem tudi sam doniral in ko sem povedal staršem, so bili zelo ponosni name. Dodajajo, da prijateljem pomagajo pri nalogah, včasih pa se lahko na primer tudi z dobrim dejanjem odkupijo bližnjim. Ker spridem ponovat malo s Kristom, da se mi kakšna vragolija moja iznič, pa niso več starši jezni name. Veliko raje sem jaz tista, ki pomagam, čeprav, če bi se kdaj znašla v stiski, imam okrog tudi ljudi, ki so dobri do mene in bi jih bila sposobna oprositi. Nikoli se ne pohvalim s tem, pač imam to zase, da se jaz dobro počutam, ne da zdaj vsi drugi vejo, da sem jaz pomagala.